No, poglej tole. Ja, kaj pa to bereš? Ja, tele novice v Cajtngu, no, poglej. Pa res? Glej, kakšni naslovi. Zakaj ukrepi ne pomagajo? Kdaj je konec agonije s covidom? No, tole je pa res že prav grozljivo. Seveda, ker poglej naprej. Število okužb s covidom spet narašča. Pa sej ne moreš verjeti, da bo tega sploh kdaj konc. No, pa tole, lej tole. Sam poglej. Nekatere ljudi bi tudi malo zagrabil. No, recimo, zaradi martinovanja se je število okuženih drastično povišalo. Bolnišnice pokajo po šivih. Postelj na intenzivnih oddelkih že spet primanjkuje. Nas čakajo še večje zaostritve ukrepov? Poglej, no, pa ko da folk ne razume, da če se reče, da ni druženja in žurk, tega pač ni, pa amen. Ne pa da pol doma za 4 stenami, ko jih noben ne vidi, žurajo na polno, virus pa se širi kot nor. Pol se pa ravno ti pritožujejo, da niso bili obravnavani z vsemi častmi, ko zbolijo in morajo v bolnico. Joj, če ne bomo mi tega lavraga počasi ukratili, pa res ne vem, kaj bo naprej. Ti, kaj pa vaša bela snežinka? Kako boste pa to letos izvedli? Jaz sej ravno zato gledam, če se stanje kaj izboljšuje in če kaj kaže, da bomo lahko šli v šolo. Bele snežinke ne moreš imeti druge kot v risalnici na GCC. Tam je že ambient del vzdušja. Najbolj pa se sekiram, ker je to letošnja naša zadnja bela snežinka, ker smo maturanti. Joj, kak smo se mi to pripravljali v prejšnjih letih, tega ne moreš verjeti. Že proti koncu novembra je profesorca začela zbirati naše želje. Se prav spomnim, koliko je naročala, ni bomo izvirni. Naj ne pišemo samo to, da si želimo, da bi bili zdravi. Si predstavljaš? Takrat se nam to sploh ni zdelo tako bistven, ker smo itak bili vsi zdravi. Rekla je, da si to želijo večinoma starejši ljudje. Mi pa, da smo mladi. Pisali smo nemogoče nore želje in se potem ob njihovem prebiranju tak smejali, včasih do solz. Profesorca nam je dala popolnoma proste roke. Edina prepoved je bila, da želje niso smele biti žaljive. Ona je rekla špikaste. Pa saj smo vedeli, kaj misli. Seveda, se je imela prav. Bela snežinka je bila namenjena prijetnemu druženju vseh dijakov, umetnikov in naših profesorjev, in če bi se kdo počutil slabo, ne bi bilo fajn. Naredili smo sezname vseh profesorjev, ki so nas poučevali, in ko so bila vabila gotova, smo jih mrzlično iskali po celi šoli. Saj smo vedeli, da ne bo dobro, če bomo profesorci po glavi in rekli, da koga slučajno nismo našli. Ali da smo mu pozabili izročiti vabila. Profesorci Rak in Pečnik sta vedno poskrbeli, da so bila vabila res izjemno lepa. Joho, pa sladkarije. Zbrali smo po evro ali evro in pol od vsakega dijaka in zbranim denarjem smo potem šli v Špar nakupovati sladkarije. V vozičke smo evforično grmadili vse mogoče piškote, bombone pa čokolado, cela vedra čokoladnih indijančkov. Dokler nismo zapravili vsega denarja, do zadnjega centa. Profesorca je v kavarni pila kavo in nas čakala, da smo na to skupaj naložili vse sladkarije v njeno legendarno zeleno korzo, da jih je odpeljala v šolo. Pa okrasitev risalnice. Najprej smo jo morali pospraviti. S tem navadno niti ni bilo tako malo dela. Profesorci Šmit in Bračun sta znali organizirati pravo delovno akcijo. Joj, pa tudi smrečko smo imeli, kot se spodobi. Res, da smo čist vsako leto šolo skoraj obrnili na glavo, preden smo jo našli, a vedno je bila. Lani je bila taka zelo moderna, iz lesenih palčk, sestavljiva, nobenih iglic, taka depilirana. Na smrečicah so vedno visela simbolična darilca za naše profesorje. Izdelali smo jih sami pri likovnih predmetih. Broške, ogrlice, novoletne okraske, vse sorte take stvari, vse iz fimo mase. Ja, prav lepo, so bili veseli. Oho, in program, joj, koliko smo se včasih presmejali. Voditeljem, ki se jim je vedno mudilo ali pa so kaj zaštrikali, željam, s katerimi smo si dali duška. Vmes pa smo poslušali še naše pevce in izvajalce kakšnih komičnih točk. Eni so nas res do solz nasmejali. Joj,
So bili eni Rudolfi, to je bil en 4. letnik. 4 punce, ki so menda kot Rudolfi nastopale vsa 4 leta, kolikor so bile na šoli. Na tisto točko so vsi komaj čakali. Že ko so se samo pojavile, se je zabavala in smejala vsa risalnica. Pa ne samo dijaki, tudi profesorji. Jih je vedno prišlo kar veliko, če so le bili prosti takrat. Program je trajal približno 1 uro, kajti v tem času smo podihali že skoraj ves zrak. Zaključil ga je voditelj z novoletno željo vsem zbranim. Preden je ravnatelj sedel k pianinu, je tudi on zaželel vsem veliko lepega. Nato pa je zazvenela bela snežinka. Kako je bilo to nekaj enkratnega. Pela je cela risalnica, glasno, da smo bili vsi čist zaripli. Pa vedno smo odprli vrata, da se je naše petje razlegalo po celi šoli. Ni bilo važno, če je bil zunaj res sneg. Zadnja leta ga je bilo tako vedno manj. Včasih že čist nič. To je bila pesem, ki je povezovala vse generacije umetnikov, od takrat, ko jo je še čist potiho in sramežljivo zapela prva generacija. Ko jaz slišim tole pesem takole v prednovoletnem času, mene to vedno spomni na ta druženja v naši risalnici na GCC. Pa ko je bilo konc programa, ko smo napadli mizo s sladkarijam, kaj si ti nor. Bilo jih je toliko, da smo jih kar komi zložili na 2 veliki mizi. V sredini pa piramida mandarin, 30 kil, krasnih, svežih. Vsa leta po 1 evro za kilo. Za vsa leta nespremenjeno ceno je 200% garantiral gospod Jani, naš stalni dobavitelj, ki nam je mandarine dostavil tudi na šolo, celo po stopnicah v risalnico. Okrog mize z dobrotami smo se gnetli, dokler nismo obsedeli siti, veseli in zadovoljni. V vseh letih smo po mojem pojedli skoraj pol tone mandarin, sladkarij pa tudi nič manj. Profesorca je začela s tem projektom, da bi dijake umetnike vseh oddelkov povezala v nekakšno družino, ki bi se znala tudi skupaj zabavati in veseliti. Želela je, da bi nas povezovala tudi družabnost. Mislim, da je kar uspelo. Bela snežinka bo ostala vsem generacijam v spominu kot vesel in sproščen dogodek. Nekateri dijaki se vračajo na to, čeprav so že študenti. Ja, vsako leto so na beli snežinki kakšni bivši. Vsak rad obuja lepe spomine. Sam mene pa nekaj vseeno skrbi. A to, kako bo letos z vašo belo snežinko zaradi covida? Ja, to tudi, seveda, ampak to bomo že nekako speljali. V skrajnem primeru pa nadaljavo, saj zdaj tako vse gre samo tak. Slišala sem, da se bo profesorca drugo leto upokojila in da v šali razglaša stečaj bele snežinke, češ, da so se klimatske razmere na Zemlji tudi močno spremenile in da bo treba nekatere stvari zastaviti na novo, jih posodobiti skladno z okoljskimi potrebami in zakonodajo in da bo to naloga novih profesorjev in novih generacij dijakov. Ne vem točno, če ima čisto prav, ker ima veliko izkušenj, po moje že ve, kaj govori. Fajn bi že bilo, da bi se takole prednovoletno druženje dijakov umetniške gimnazije na GCC nadaljevalo, pa tudi, če se bo imenovalo kakšno novo ekološko naravnano ime. Joj, me kar malo zanesel, namesto da bi se ukvarjala z letošnjo belo snežinko, sem malo posanjala. Ampak vse je bilo fajn, je prav pasalo. Ja, nič, letos očitno ne bo gneče v risalnici, ampak bomo z belo snežinko v srcih obujali spomine kar doma, kjer si bomo vsak zase v lupljenju mandarin mrmrali melodijo bele snežinke, ki je za umetnike na GCC postala z leti veliko več kot le znana stara popevka in se sladkali s kakšnim pecivom. Urša? Ja? Daj pojdi pogledat, če še imamo kaj na zalogi. Upam, da že niso čist pošle. Ampak nekaj želja pa smo vseeno zbrali. Letos je tista, da bi ostali zdravi, absolutno na prvem mestu. In tudi voščilo je skupno. Kljub epidemiji koronavirusa je število želja mojih sošolcev za leto 2021 res ogromno. Ja, logično. Mogoče je to eden tistih redkih privilegijev, ki jih še imamo v teh časih. Takole so zapisali. Želim si, da bi se kava zjutraj skuhala sama od sebe. Da bi imeli maturantski ples.
Da bi spet lahko jedla dobre jedi v restauracijah, ne da vsak dan kuham doma. Da bi dobila nov, dober računalnik. Da bi se likovni material prodajal po Hofer ceni. Da bi bila zima mrzla in da bi bilo veliko snega. Veliko večernih partij taroka. Da bi lahko čim prej šla na koncert skupine Bigfoot Mama. Da bi letos matura v celoti odpadla. Da bi spet lahko šla na izlet kam zunaj svoje občine. Da bi si lažje dopovedala, da čas, ki ga ne namenim učenju in delu za šolo, ni vedno zapravljen. Da bodo kljub epidemiji intenzivne pevske vaje in turneja s Favozo izvedljive. Da bi imela hilis čevlje. Tudi jaz. Da letos na maturi iz matematike ne bi vključili kotnih funkcij. Da bi med videokonferencami občasno prenehala delati internetna povezava. Kar vsem. Da bi knjižne založbe v času knjižnega sejma znižale cene vseh knjig. Svetloba pomladi, dobrim ljudem in mladim očem, verjela bi vse, zares prav vse. Joj, koliko želja. Upam, da se jih bo večina uresničila. Želim si, da bi moje sobne rastline uspešneje tolerirale moje prekomerno zalivanje. Da bi lahko iz zvezkov naredila sladoled in kar polizala vse potrebno znanje. Da bi prijateljstva, ki sem jih stkala v srednji šoli, ostala zavedno. Da bi mi v izolaciji uspelo manj jesti in se več gibati. Da bi lahko šla na koncert Lane Del Rey, da bi osebnostno zrasla, da bi obstajal parfum z vonjem po cimetu in mandarinah, da bi sošolci vedeli, kako me žalosti, ker smo skupaj zadnje leto,
da bi imela boljšo internetno povezavo, da bi me letos obiskal Božiček, čeprav so občinske meje zaprte, da bi bila sprejeta na želeni študij, da bi v starem mestnem jedru brezplačno delili božične sladkarije, da bi moj internet nehal odpovedovati ob najbolj ključnih trenutkih, da bi bilo izolacije čim prej konec, da bi se veliko družila s prijatelji ob glasbi, da ne bi bil vsak dan med poukom tako zelo zaspan. In kaj si še želijo moji sošolci? Želim si, da bi se kopališča čim prej odprla in da naj bi bilo več omejitev gibanja. Da bi mi čim prej postalo jasno, kam naprej po končani gimnaziji. Da bi čim prej spet videla svoje prijatelje in da bi lahko potovala. Da bi čim prej naredila vozniški izpit in bi se lahko tako sama peljala na morje. Da bi me kdo razveselil s parfumom Gucci Guilty. Da bi v Sloveniji legalizirali kenguruje kot domače ljubljenčke. Da bi me moj sosed Tomaž opazil. Da bi dijaki nižjih letnikov ohranili tradicijo bele snežinke, tudi v kakšni posodobljeni različici, da bi vse dosedanje ohranili v lepem spominu. Da bi GTC tudi v prihodnje ostala tako dobra šola, kot je bila do sedaj, in da bi tudi v prihodnje dala dijakom toliko zanimivih priložnosti za čudovito preživljanje srednješolskih let. Ja, s temle se strinjam tudi jaz. Da bi imeli tudi letos belo snežinko v šoli, v naši risalnici. Da bi strokovnjaki ukrotili koronavirus in da bi tako svet znova zadihal s polnimi pljuči. No, pod to zadnjo željo bi se zagotovo podpisali milijoni ljudi po vsem svetu. Zapadel je prvi sneg, popelje sosednji breg, zvezde na nebu nocoj svetlikajo se. Na ulici sam stojim, vesel sem, a se bojim, da sem bom nocoj ostal in vem, da ne bom te iskal. Saj dvignimo čas, že polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Saj dvignimo čas, že polnoč je, naj vino ogreje mi srce. Težko je, a ni mi žal, da sam sem ostal na božično noč. Dragi sošolci in sošolci, prijatelji, spoštovani gospod ravnatelji in profesorji.
Vsak čas se bodo na stežaj odprla vrata v novo leto 2021, od katerega vsi pričakujemo veliko. Najprej seveda, da bo virus COVID-19 čimprej izgubil svojo moč, da se bo lahko življenje povsod po svetu vrnilo v normalne tirnice, da nas tudi druge bolezni ne bodo ogrožale in da bomo lahko ustvarjalno krojili prihodnost. Seveda pa si sami in tudi vam želimo tudi to, da bi bili v šoli, službi in v zasebnem življenju uspešni, ter da bi imeli veliko možnosti in priložnosti pokazati in izkusiti, da so človeška bližina, toplina in medsebojno razumevanje prav na vrhu lestvice vrednot tudi v sodobnem svetu. Leto 2021 naj bo čim bolj prijazno. Zapel bom zimzeleno pesem Silvestrski poljub, ki sem jo zapel na svoji prvi beli snežinki v prvem letniku. Spet nocoj med prijatelji proslavimo novoletni dan. Tu sem jaz, tu si tudi ti, ki skrivajte rad imam, čeprav ljubiti te ne smem. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sveče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drtiče. Ti naslednji dan šla boš do vekam, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Spet bo vse, kot je prej bilo, neizprosen je življenja tok. A vendar upal bom srčno, da ko leto bo okrog, slavili bomo spet s teboj. Ko pride polnoč, ko gorijo le še sveče, spet te poljubim, voščim ti veliko sreče. Meni je dana, ko poljubim te drtiče. Ti naslednji dan šla boš do vekam, ne da bi sploh kaj slutila. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub. Jaz pa bom ostal, sebi zakopal ta silvestrski poljub.
Sedaj pa si ob prijetnih spominih na belo snežinko v šoli privoščite kaj sladkega ali pa si olupite kakšno mandarino. Srečno! Staro leto je že skoraj minilo. Vse, kar vam je prineslo lepega, si shranite v prijeten spomin za kakšne trenutke, ki mogoče tudi v prihodnjem letu ne bodo najbolj cvetoči, saj takšno je pač življenje. Vse, kar pa se ni šlo po vaši želji, pa morda poskusite uresničiti v naslednjem letu ali pa zamenjati s čim drugim. Naj bodo prihajajoči prazniki polni prijaznosti in ljubezni, novo leto pa zdravo, uspešno in srečno. Sedaj pa bela snežinka ob klavirski spremljavi profesorja Preložnika ter pod dirigentsko paličico zborov vodje programa Umetniške gimnazije profesorja Oranjeka. Nato pa vsi prijazno vabljeni na sladkarije. In ne pozabite prebrati Laurinega članka, Koče bo objavljen. Bi pa vsem iskreno čestitev za tale nastop, profesor Pogajnovi, ki se trudi, ker je upeljala tradicijo in se trudijo tudi ohranjati. Vsem nam pa lepe, mirne praznike, preživite jih s tistimi, ki vas imajo najrajši.